kako blizu ti je hitrost? Recimo še kar. Recimo še kar. Greva zdaj za en hiter test, en hiter fleksikon. Ajde. Loviva rekord 2 minut 15. Ok. Pripravljen? Ja. Staj. Tvoje najljubše prevozno sredstvo? Kolo. Tvoja najljubša beseda? Narava. Tvoja najpogostejša jutranja misel? Sonce. Brez česa ne greš od doma? Brez torbe. Tvoja najljubša oblika zabijanja časa? Ležanje. Tvoj najboljši kuharski dosežek? Kremšnita. Katero pesem bi izbral za karaoke? Ali pa si jo že? Bohemian Rhapsody. Že ali boš? Bom. Komu in kaj si se nazadnje zlagal? Mami. Kaj? Da si že jedel. Ja. Tvoj najljubši YouTube video? Ok, nimam najljubšega YouTube videa. Katero svojo lastnost najtežje prenašaš? Trmo. Katera pa ti najbolj koristi? Vztrajnost. Imaš kakšen guilty pleasure komad, ki nihče ne ve, ampak ga ne skrivaj poslušaš? Opera mi je cool. Ampak z tega se ne sramuješ? Ne, ajde no. Recimo. Recimo. Katero znano osebo bi si želel spoznati? Čas gre. Lahko si smisliš. Okay. Mora biti živa? Ne. Ok, Cankar bi furat. Ok, cool. Kdaj si bil v življenju najbolj živčen? Ne najbolj zdaj, ampak naprimer tole je kar stresno. Ok. Pa še sam zaključiva za tvojo najljubšo kletvico za totalno sprostitev. Pojdi v K. Pa bom šla. 2 minute in 3 sekunde. Bravo. Dober čas.